V kmetijski zadrugi Trebnje Krka so ponosni, da jim je v kratkem času v Novem mestu uspelo obnoviti poslovalnici, za kateri so namenili skoraj 500 000 evrov. Potem, ko so pred tednom dni prerezali trak na vhodu v samopostrežbo v Bršljinu, so davi odprli še supermarket ZNC v Žabji vasi. Pred eno od največjih živilskih poslovalnic v mreži prodajalen največje zadruge pri nas se je pred odprtjem zbrala množica ljudi, ki so po prerezu traku odšli po prvih nakupih. Sem tisto, kar rabim, pa sem prišla iskat. Ste vzeli kaj lokalnega? Ja, jabolka sem vzela. Pa ni pomembno, da je lokalnega izvora hrana? Ja, seveda, absolutno, ker jaz imam doma tudi vse bio. Kakšna je trgovina, povejte? Lepa, lepa. Velika. Ja. Ste kaj kupili? Sem nekaj, ja. Nekaj malega. Kakšna je ponudba drugače? V redu. Dost? Dost velik. KZ Trebnje Krka je s 15. avgustom od poslovnega sistema Mercator prevzela novomeški poslovalnici in jo v dobrem mesecu in pol obnovila. Seveda smo si že dolgo želeli, da bi imeli tudi trgovine v določenih večjih krajih. Vemo, da samo z trgovinami v teh manjših krajih bomo dolgoročno kot trgovec težko preživeli. V zadrugi stavijo na lokalno pridelano hrano, pa je tudi dovolj dobaviteljev. Glede na politiko v kmetijstvu se lahko človek velikokrat vpraša, koliko bomo res lahko zagotavljali. Ampak v tem trenutku lahko rečem, da je kar precej predvsem mladih prevzemnikov kmetij, ki se odločajo za svojo pot in imajo tudi lastne proizvodne. V supermarketu ZNC Novo mesto je na dobrih 500 kvadratnih metrih poleg klasične ponudbe na voljo mesnica, v kateri prodajajo le meso slovenskega porekla. Sem na novo v zadrugi, mi je tu izziv in neka nova pot, ki me veseli tu in vidim, da tukaj so zelo dober kolektiv, dobre sodelavke bom imel in mislim, da bo nam lepo bilo. V obeh trgovinah sicer zaposlujejo 15 ljudi. Mi nekako še vedno uspemo zagotavljati zadostno število kadrov. Ponosen in vesel sem tega, da so praktično res vsi ti naši kadri iz lokalnega okolja. Kot je Tomšič napovedal, bo v prihodnje v novi podobi zaživela tudi bližnja tehnična trgovina z vrtnim centrom Agroservis. Ob tej priložnosti je izročil tudi donaciji v višini 1000 evrov v Društvu prijateljev mladine Mojca in Stolni župniji Novo mesto.